Лев, добър ангел, им си ми скупай. Danes sem se odločila, da bom posnela ta video z naslovom Pozitivne afirmacije. Na kratko vam bom malo razložila, kaj pozitivne afirmacije sploh pomenijo, kako se izgovarjajo in zakaj so toliko pomembne v našem življenju in v našem vsakdanjiku. Jaz sem namreč v pozitivne afirmacije 100% prepričana, ker jih uporabljam in delam sama na sebi res vsak dan in to večkrat na dan jih izgovarjam. Namreč pred leti, ko sem bila v eni življenjski fazi, mislim, da se je to že vsakemu od vas zgodilo, prav tako kot meni, da nisem našla zjutraj dovolj energije, ne spodbude, kaj šele kakšne motivacije, da bi se vstala s postelje, da bi sploh koga videla oziroma da bi imela željo, da kdo vidi mene. Si narediti zajtrk, ali pa da bi, in kaj bi jaz se dala, da bi mi v tistem trenutku priletela ena pozitivna misel, zaradi katere bi moj dan bil lep, zaradi katere bi se jaz dobre volje vstala in šla življenju naproti. Kaj vse bi jaz takrat v tistem trenutku dala, da bi takrat imela tisto to orodje, ki ga imam danes? Ravno zaradi tega sem jaz začela prakticirati torej pozitivne afirmacije. Verjamite mi, ni pomembno, kaj se nam je zgodilo prejšnji teden. Niti ni pomembno, kaj se nam je zgodilo včeraj. Vsak dan je naš nov začetek, naš nov dan. Torej zjutraj, ko se zbudimo, ko si pomanemo te lepe naše zaspane očke, ko se pretegnemo še v posli, dajmo začeti nekaj novega. Zapremo oči za 5 minutk, pa ne zaspati, ampak zapremo oči za 5 minutk in dajmo si ponavljati svoje pozitivne afirmacije. Vsak si jih lahko sam napiše, zakaj jih potrebuje. Vsak bo sam pri sebi videl, kakšne afirmacije bo za njega najboljše. Torej, ne vem, na primer, jaz se spoštujem. Jaz sem vredna. Moj dan bo fantastičen. Moje počutje je fenomenalno. Jaz se počutim super. Ta dan bo uspešen za mene. Jaz sem vredna. Jaz ljubim sebe. Jaz se spoštujem in prav tako vse ljudi okrog mene. To si ponavljajte čim večkrat, torej že zjutraj, ko se zbudite, dajte si vzeti 5 minut za sebe. Napišite si te pozitivne afirmacije, ki si boste jih vsaki dan izgovarjali. Zaradi mene si jih lahko napiš, meni je to bilo veliko pomoč, da sem si jih napisala na male listke in da sem si jih nalepila na ogledalo, nalepila sem si na kuhinjski element, nalepila sem si in na hladilnik in celo na steno, ko sem se zbudila, prvo sem pogledala, aha, pozitivne afirmacije, zaprla oči in si jih povedala. Zakaj sem si jih lepila še drugje? Zaradi tega, ker ko sem prišla do hladilnika, ali ko sem prišla pred ogledalo, ali ko sem kamorkoli prišla, sem videla, ponovi si svoje pozitivne afirmacije in sem si jih. Ne rečem, da se jaz nikdar ne počutim več zaradi tega, ne vem, slabo ali kakorkoli. Se to je normalno, to je vsakemu človeku se to zgodi. Ampak milijonkrat manj, kot sem se takrat, predno sem začela izgovarjati vsak dan zase svoje pozitivne afirmacije. Kako sem jaz prišla sploh do teh pozitivnih afirmacij oziroma kako sem ugotovila, da to sploh obstaja in da to sploh deluje, namreč
nič ni slučajno, vse je z namenom, v to sem prepričana. Torej, prišel je en dan, ko sem šla v knjižnico, sposodila sem si eno knjigo od Louise Hay, Moč je v tebi. Meni je bila ta knjiga tako fascinantna, da nočem vam povedati, kako je končala ta knjiga, potem zavedno pri meni. Sploh ni point, ampak definitivno ta knjiga je ostala vedno pri meni. Toliko sporočil, kot sem jaz našla v tej sami eni knjigi, pa sploh ni debela, mislim, da ima, ne vem, 250 strani, mogoče 300. Od tega, da sem začela gledati na življenje drugače, da sem začela razmišljati drugače, da sem si začela ponavljati svoje pozitivne afirmacije. In ko sem začela delati na tem, ko sem si vsaki dan začela ponavljati svoje pozitivne afirmacije, jaz sem se počutila milijonkrat boljše. Milijonkrat boljše kot pred tem, ko se jih nikdar nisem ponavljala. Logično, vsi poslušamo negativne informacije. Ne vem, srečamo nekoga na cesti, nas kritizira, ker ne vem, nismo stopili tako, kot je on želel. Ali že od staršev ven imamo to, da nas starši kritizirajo mene, naprimer moj ata vsaki dan redno me spomnil, kak nisem vredna, kak nisem dobra, kak nisem tisto, kak nisem, ni da ni. In seveda sem razmišljala o vse teh stvarih, ki mi jih je povedal on, pa ne samo on, še milijon drugih ljudi. Logično, da sem razmišljala o tem. In s tem, ko sem razmišljala, sem si jih še enkrat ponovila in vsakič sem jih ponavljala. Torej, delala sem slabo za sebe. Pozitivne afirmacije nam pomagajo, da začnemo razmišljati o samih sebi na pozitiven način. Torej, vse tisto, kaj slišimo mi slabo, od, bom rekla, poročil, ki jih poslušamo, vse, kar je negativno, mi z pozitivnimi afirmacijami zamenjujemo, torej tiste slabe stvari davamo stran od sebe in si dajamo v sebe pozitivne afirmacije. In verjamite mi, prej kot slej se bodo začeli videti rezultati, prej kot slej. Mogoče še prvi, drugi, tretji dan, ne. Ampak prej kot slej, verjamite mi, prepričana sem v to, da vam bodo pomagali, prav tako, kot so pomagali meni. Samo delati treba. Spomnite se vsaki dan na te pozitivne afirmacije in si povejte lepe stvari o sebi. Sami sebi. Jaz vem, da je delo na sebi nekaj najtežjega. Ampak ko vidimo potem, kakšne rezultate nam to prinaša, ni besed za to. Ni besed, kako se nam življenje zavrti v popolnoma drugo smer. Pozitivno smer. Evo, toliko o teh pozitivnih afirmacijah. Htela sem vas malo pobliže spoznati z njimi. Jaz upam, da ste me razumeli, kaj sem vam hotela povedati. Sedaj je na vas še samo to, da se odločite, vzamete list papirja in da si napišete pozitivne afirmacije. Prej kot slej, prej ko jih boste začeli izvajati, prej ko jih si boste začeli govoriti, prej ko boste začeli delati z njimi, prej boste začeli verjeti v te besede, ki si jih vi izgovarjate. Mogoče še vam na začetku kakšna stvar ne bo šla. Ne vem, naprimer, dovolj se cenim, ali pa ljubim se, ali pa ne vem, karkoli. Samo trening. Trening, trenirajte, ponavljajte. Začeli boste verjeti v to. In to je tisti point, ki vam hočem povedati. Verjamite v pozitivo in brišite svoje negativne stvari, vse, kar slišite, davajte od sebe in govorite si pozitivne stvari. Evo, to je point. Evo, jaz se poslavljam,
Jaz upam, da sem vam dala čim bolj konkretne odgovore na to, kaj pozitivne informacije so, kako jih uporabljamo, kaj z njimi, kako si z njimi lahko pomagamo. Jaz verjamem, da boste začeli delati na tem. In ko boste začeli delati na tem, sem v to pa 100% prepričana, da se vam bodo začeli poznati rezultati in vaše življenje bo milijonkrat boljše izgledalo kot predtem, predno začnemo te pozitivne afirmacije govoriti. Tako da jaz vam želim en fantastičen dan, bodite mi super, kar se da, in vidimo se v naslednjem videu. Pa pa!